Šolski etimološki slovar slovenskega jezika je zasnovan na potrebi, da tudi mladostniki s še nezadostnim jezikoslovnim in zgodovinskim znanjem dobijo vpogled v zgodovino in predzgodovino besed, ki jih vsakodnevno uporabljajo. Zato je slovarski geslovnik vezan na geslovnik Šolskega slovarja slovenskega jezika, etimološke razlage pa podane na način, ki kljub poenostavitvam ustrezajo znanstveni resnici. Način predstavitve te resnice je kvartaren. Primaren je namreč v etimoloških znanstvenih člankih in monografijah, ki so namenjeni zlasti etimologom, sekundaren je v znanstvenih etimoloških slovarjih, ki so namenjeni predvsem jezikoslovcem, terciaren pa v poljudnoznanstvenih etimoloških slovarjih, ki so namenjeni širši odrasli javnosti. Slovar spada med rastoče slovarje. To pomeni, da je objavljen na portalu Franček, ki je namenjen predvsem osnovno- in srednješolcem in se vsako leto poveča za recimo 500 enot. Ta čas sestoji iz 2063 slovarskih sestavkov, od katerih vsak predstavlja etimološko obravnavo ene slovenske besede. Naslovni lemi najprej sledi ugotovitev, ali je beseda domačega ali tujega izvora. Če je beseda domačega izvora, je najprej povedano, kdaj je nastala, nato pa iz katerih prvin je narejena in kaj je prvotno pomenila. Če je beseda tujega izvora, je najprej navedena tuja jezična predloga, tej pa sledi njena etimološka razlaga. Pri besedah domačega izvora je naveden časovni okvir nastanka, pri besedah tujega izvora pa časovni okvir prevzema obravnavane besede. In za pokušino preberem sestavek, ki obravnava besedo pajek. Beseda je domačega izvora. Tako kot bolgarska pajak in poljska pajong se je razvila iz 1200 let stare splošnoslovanske pajenk, ki je sorodna s paonk, iz katere so se razvile hrvaška, srbska, bosanska, črnogorska pauk, ruska pauk in češka pavovk, ki vse pomenijo isto kot naša. Navedene besede so manjšalnice še starejšega samostalnika pahom, ki je pomenil plenilec. Ta pa je izpeljan iz glagola pohem, ki je pomenil vzeti, zgrabiti. In se ohranja v starocerkvenoslovanskem pojemti in litovskem paimti v enakem pomenu. Naša beseda je torej prvotno pomenila, kdor je majhen in zgrabi, to je mali plenilec.